Your Excellency, Ambassador of the Republic of Poland to the Republic of Slovenia, Krzysztof Olendzki, Ambassador of the United Kingdom and Director of V4 Plus Association, Paul Kranz, Director of European Region in Airport Council International, Oliver Jankowicz, Vice President of Central Europe at CETA, Euroen 1 Brussels, Director General of the Director for Tourism in the Ministry of Economy, Tourism and Sport, Dubravka Kalin, CEO at Polish Airports and V4 Plus Airports Association, Stanislaw Wojtera, distinguished guests, speaker, ladies and gentlemen, dear friends, allow me to continue my address in Slovene. Počaščen sem, da vas lahko pozdravim v imenu Državnega sveta, drugega doma slovenskega parlamenta in prvega doma civilne družbe, ter seveda tudi v svojem imenu na tako pomembni mednarodni konferenci letalstva, ki bo prednosti in izzive te pomembne panoge naslovila iz več zornih kotov. S posebnim poudarkom na inovacijah. Air 2023 združijo okoli 150 udeležencev, ki predstavljajo približno 40 letališč, številne letalske družbe in podjetja, ki delujejo v letalski industriji. Z veseljem pozdravljam člane BAG britanskih podjetij, vključenih v sektor letalstva in razvoja letališč, ki skupaj krmarijo kompleksnosti letalske industrije, širijo podjetja in prispevajo k rasti in uspehu letalskega sektorja, ter predstavnike letalskih organizacij, kot so AITA, SITA, ter vodstva vseh pomembnih evropskih letališč. To srečanje je tudi edinstvena priložnost, da naslovite vse vidike varnosti v letalskem prometu, vključno s kibernetsko varnostjo. Kljub temu, da Slovenija še ni članica V4, tesno sodeluje z državami članicami pri vzpodbujanju gospodarskega sodelovanja, politične stabilnosti in regionalnega razvoja v srednji Evropi in širšem evropskem kontekstu, tudi kot članica različnih regionalnih in evropskih pobud in organizacij. Letalski sektor, tako kot mnogi drugi, še vedno čuti posledice pandemije COVID-19, ki je močno poslabšal povezljivost, predvsem zaradi neusklajenega odziva držav po svetu. Da bi preprečili take motnje v prihodnih krizah, je potrebno bolje usklajevanje med Unijo in ključnimi mednarodnimi partnerji, tudi temu je namenjeno današnje srečanje. Hkrati, ko še okreva od pretekle krize, se letalski sektor sooča z novimi izzivi, ki ga pred vse industrije postavlja nujnost razogličenja oziroma zeleni prehod. Slovenski letalski sektor je eden najpočasnejšo okrevajočih v Evropi, močno pa ga je prizadel tudi propad nacionalnega letalskega prevoznika Adrie. Slovenija ostaja edina država v Evropski uniji brez nizkocenovnega prevoznika. Zavedamo se, da je učinkovita povezljivost zračnega prevoza pomembna za gospodarski razvoj, globalno povezljivost, kulturno izmenjavo, nacionalno varnost in tehnološki napredek. Ocenjujem, da je to srečanje odlična priložnost za poudarjanje potencijala tega sektorja in opozarjanje na poslovne priložnosti. Izboljševanje storitev zračnega prevoza mora potekati na podlagi poštenega in konkurenčnega okolja, nediskriminacije ter poštenih in enakih možnosti za konkuriranje letalskih prevoznikov, hkrati pa mora zavarovati interese potrošnika. Za delovanje notranjega trga in zagotavljanje gospodarske rasti so izjemnega pomena varne in učinkovite prometne povezave, podprte z inteligentnimi prometnimi sistemi. Zato v Sloveniji podpiramo prehod na pametno in digitalno trajnostno mobilnost. To vključuje tudi zagotavljanje zadostne oskrbe s trajnostnimi alternativnimi pogonskimi gorivi. Svoj del zmanjšanja emisij toplogrednih plinov v prometu bodo morali prispevati tudi ukrepi v okviru enotnega evropskega neba. Državni svet sicer glede na svoje pristojnosti ni neposredno vpet v procese odločanja,
na področju letalske povezljivosti, si pa kot drugi dom slovenskega parlamenta v sodelovanju z državnim zborom prizadeva za čim boljšo zakonodajo na področju. Z mnenji, pobudami ali vprašanji državnih svetnic in svetnikov, komisij in interesnih skupin se trudi vzpostaviti vez med različnimi interesnimi skupinami. Tudi zato bom izredno vesel zaključkov te konference, da jih lahko prenesemo v državni svet in naprej posredujemo vladi Republike Slovenije. Želim vam pronicljive razprave, uspešno mreženje in še enkrat za konec dobrodošli v Sloveniji. Welcome in Slovenija. Thank you.